najbolj kul cool politik je kdo? Janez Janša. Zakaj? Kaj ga dela tako kulskega? Zdaj je še boljši, ker ima zdravo nožko. Zraduške torej, kako? Tudi. Jelinčič. Zakaj? Ja, ima take odkrite fore. Pač hoče narediti Slovenijo malo bolj drugačno, a ne? Drugačno? Kaj je to? Ja, lej, gledajte jih ne Slovencov, a ne? Hoče porihta te, ko je prav. Tako da... Ne vem, nobenega ne maram. Gle, po moje, mislim, da... Kaj že on? Jelinčič. Kaj pa Jelinčič? Ma povej, kaj misli. Ja, ne vem, po moje jaš, če mogli jih majico, ne? Kaj je tako cool? Ja, ne vem, lepo, vse naredil je nekaj, ne? Zdaj smo imeli, da smo bili, ko smo predstavali v Evropi, ne? Ne, meni se, da nekaj je naredil. Ne, mesec za njega, no? Jako, če ni nobenega tle? Žurerski. No, mojim, ne, ta verjavost tam ima tak malo... v smislu za humor, po moje. Ja, najbolj, tak, ne vem, šteka. Jelinčič? Pa, pa misliš? V čem to sklepaš? Pa, bo tip ga pije, tip ga žurira, tip ve, kva je življenje. Krtko, mislim, uživa v življenju. Okay. Ko bom rekel? Kateri so argumenti SDS-a, ki najbolj prepričajo v tej predvolilni kampanji? Pomoč mladim, okolje, varstvo okolja. Gospodarska rast pa je pa še najbolj prepričljiva. Ne, pošten se mi zdi, baj, čeprav ne vem, kaj imajo. Ne zdi pošten, no? Zakaj se vse to dogaja, kar se dogaja trenutno v zvezi s Patriami? Tega ne bi komentirala, to je... to so za nas samo plusko očke, no. Patrije, korupcija? Kdor ima več znarja, ti se dobi. Čisto enostavno. Zdaj, ko vrjameš, da je korupcija s tem bolj? Se vedo. Kaj pa misliš ti? Ne, ti pravijo, da smo potaknili to na Janši. Ne, ti pravijo, da je res. Jelej, ne vem, po moje mogoče konkurenca, potem bi ga slabo ljud spravil. Sam brez tudi za te govoriko, ne vem. Obstaja še kaj hujšega, kot je izvoz leži v tujino? To bote pa mogli vprašati člane SD-ja, LDS-a. Pa Lipe, no? Pa Lipe? Ja. Zakaj si danes tukaj? Zato, ker so pač kakšni dobri bendi, Alija pa, ne vem, Six Pack Chukur pa pač, ker je fajn koncert. Kaj bo s Slovenijo, če na volitvah ne zmaga SDS? Lahko gre samo na boljše. Ni dvoma, da ne bi zmagal, drugače je pa problema, ne? V 12 letih, ki so jih imeli, so pokazali, da tega niso zmožni. Vladanja. Prejšnji. Zdaj gre na boljše, ne morajo pa... Zdaj, v teh 4 letih niso mogli popraviti vsega za nazaj. Vse 4 leta, najmanj ravno, da to sploh na plus gre, a ne vse.